Letošnja odlična sezona zimskih športnikov se je ravno dobro zaključila, ko že s pričakovanji pogledujemo proti prihodnji. Še toliko bolj zato, ker je to sezona zimskih olimpijskih iger. Sploh, ker take posnetke gledaš tamle gor, a ne, itak da te dvigne, ne. Ne vem, olimpijske vsakmu veliko pomenijo. To je pač za dekleta nekaj novega v smučarskih skokih. To je nekako so naše sanje. Glede na to, ne, da so se že kot otrok sem gledal otvoritve na televiziji, pa to ne, so se vedno res želo, da bi tudi jaz pač bil del tega enkrat. V Mariboru so se ob podpisu pogodb z olimpijskim komitejem tokrat skupaj zbrali vsi kandidati za nastop na olimpijskih igrah v Sočiju. In misli so bile tokrat še zelo sproščene. Lepo je biti tukaj, lepo je spet videti vse znane obraze, s katerimi se takole uspemo ujeti ob tem našem ping-pongu po svetu, samo takole ob koncu sezone. To je en izmed redkih dogodkov, kjer se lahko srečamo, malo pogovarjamo, tako sproščeno, v sproščenem vzdušju. Robi Krajnjac, če mu le čas dopušča, spremlja vse športe, a eden mu je vseeno mogoče malce bližji. Sem pa inline hokej igral, tako da sem velik privrženec hokejistov. Tudi sami hokejisti so presrečni, da so končno tudi oni del slovenske olimpijske ekipe. Krasni občutki je bilo nekaj posebnega. Zdaj bomo potrdo trenirali, da bomo tudi tam uspešni. Športnike je na srečanju čakalo kar nekaj obveznosti. Kot so podpis pogodb, imanje mer za oblačila. Smešen, nismo navajen tega. 95. Čakal pa jih je tudi vprašalnik z malce drugačnimi vprašanji, kot jih med sezono navadno dobivajo od športnih novinarjev. Ne bom rekel, da sem glih nekaj polno odušen na to vrstnih vprašanja, ampak ker, ne vem, treba kar malo razmisliti za kakšno stvar. No, vprašanj in odgovorov vam zaenkrat ne bomo razkrivali, razen dveh, s katerimi je imel Andrej Šporn malce težav. Meni je bilo, katera glasbena skupina me najbolj všeč, ko pravzaprav ne poslušam glasbe, recimo to. Malo sem v problemov, se spomnim točnega naslova knjige, ampak sem se gapaj. S tem delovnim sproščenim srečanjem se tako položili prvi kamenček v grajenje olimpijskega mozaika. Se že voha ta olimpijski duh. Tle smo se zvrali vsi skoraj že športniki. Jaz komaj čakam, da že pride ta februar, pa da odpotujemo tja, pa naredimo kaj iz tega. Da nam sam pri maječkah ostalo.